Spoštovane kolegice in spoštovani kolegi, drage gostje in dragi gosti, lepo pozdravljeni na predstavitvi knjige Potovanje v Indijo, misijonska potopisa, konteksti in analize. Z nami sta avtorici knjige, doktorica Ana Jelnikar, raziskovalka na Inštitutu za antropološke in prostorske študije ZRC SAZU, in Helena Motoh, znanstveno-raziskovalno središče Koper. Da bo še nekaj zgodovinskega konteksta, smo povabili kolega doktorja Miho Zobca iz Inštituta za slovensko izseljenstvo in migracije ZRC SAZU, od koder prihajam tudi jaz, Mirjam Milhačič-Hladnik, ki bom to srečanje vodila in sem bila tudi recenzentka knjige. Začeli bomo čisto na začetku. Ob odhodu misijonarke Mirjam Zalaznik in misijonarja Stanka Podržaja v Indijo. Odlomke iz obeh potopisov nam bo bral Boštjan, lepo pozdravljeni, in najprej nam bo prebral, kako je Mirjam Zalaznik opisala odhod iz domovine oziroma odhod na pot v Indijo. Zürich, Švica, četrtek 23. oktobra 1930. Ob 3:30 popoldne smo dospeli semkaj, kjer so nas starši ene izmed 6 misijonark sprejeli s prisrčno gostoljubnostjo. Pogled mi uhaja skozi okno preko akacijskega drevoreda na venec zasneženih vrhov, ki obkrožajo lično švicarsko mesto ob lepem jezeru. Plamteče so zagoreli ti snežni vrhovi ob zadnjem pozdravu zahajajočega sonca. Koliko jih je že bilo zame, zadnjih pozdravov, v zadnjih dneh in tednih? Ali je res bilo šele v nedeljo, da smo obhajali misijonsko nedeljo v Nymphenburgu in so nam, misijonarkam, potisnili križ v roke kot spomin za daljno pot v novo življenje, kjer nam ne gre poznati nič drugega več nego Kristusa, in sicer križanega. Ponedeljek, torek, sreda, ko sem zadnjikrat vasovala ob dragih kotičkih in zadnjikrat gledala v ljube oči in prejela zadnje pozdrave z daljnega doma, ti dnevi se mi zde že tako davni. Pa je bilo šele včeraj popoldne, da sem še enkrat šla po samostanskih vrtovih in se je razsulo nad menoj razstarih zidov plamteče jesensko listje in mi šumelo: srečno, srečno. Potem je šlo vse tako hitro. Že sta nas drugo jutro 2 voza naglo odpeljala in obrisi Nymphenburškega gradu in samostana so izginjali v meglenem jesenskem jutru. Kolodvorski vrvež, starši, prijatelji, znanci so čakali, zame sami nepoznani ljudje. Nekaj minut pred odhodom vlaka se zberemo misijonarke z našo prokuratorico, ki nas hoče spremiti v Marsej v vozu. Monsignor Neuhauser nam da svoj blagoslov in doda 3 menda zelo dobre nasvete oziroma želje. Veliko zaupanja v Boga, dosti dobre volje in dober želodec nam želi. Še en pozdrav, prošnje, da molijo za nas, obljubljamo pisma, dolga, seveda, nekaj solzic, še dosti izrazov ljubezni, pa že zapuščamo Monakovo. Mirjam Zalaznik se je rodila 1899. leta v Pulju, odraščala je v Trstu, po koncu Prve svetovne vojne pa se je svojo družino preselila v Ljubljano. Francoščino in nemščino je študirala v Gradcu in na Dunaju, potem pa, ko je bila ustanovljena Univerza v Ljubljani, se je takoj prepisala in leta 1922. doktorirala kot prva študentka na filoloških znanostih, torej doktorica znanosti. Potem je kot učiteljica službovala v Kočevju, v Zagrebu, na Ptuju, v Ljubljani in sprejela 1928. leta francosko štipendijo in odpotovala v Pariz. Potem je stopila v noviciat
mislim, da se reče, a ne, v novicijat in 1930. leta, kot ste slišali, odpotovala v Indijo. Stanko Podržaj se je rodil v Ljubljani 1904. leta, tukaj končal gimnazijo, maturiral in se takoj po maturi vpisal ali vključil v jezuitski red. Študiral je v Pulahu zraven Münchna in leto prej, torej 1929. leta, odpotoval v Indijo. Prosim, Boštjan, kako je on opisal svoj odhod? Dokaj težkih trenutkov nakloni človeku v življenju Božja previdnost, toda čudovito, prav najtežje izmed njih zna Bog v svoji dobroti neizrečeno oslediti. Eden izmed teh zadnjih je za vsakega misionarja slovo od domovine. To so bile tudi moje misli, ko smo se 22. novembra 3 indijski misionarji ob 5. zjutraj v Ljubljani povzpeli na tržaški brzovlak. Ljubeči so bratje, dragi domači, lepo število nepozabnih prijateljev. Vsi resni, nekateri celo otožni, tudi solz ni manjkalo. Vzroka dovolj, da se srca polasti neljuba prijateljica žalost. In šele ko so se premaknila kolesa in ko so se dragi začeli odmikati, ter so polagoma izginjale izpred oči roke v pozdrav mahajoče in beli robci v njih, bi moral imeti človek kaj trdo srce, ko bi se tedaj vsaj za trenutek ne stisnilo, ter bi naenkrat ne začutilo velike praznote. Kot bi se podiral svet za menoj, se mi je zazdelo, ko je vlak drdral mimo Tivolskega parka, kjer mi je znano vsako drevo in vsaka stezica. In oddahnil sem si, ko smo zdrdrali mimo župne cerkve na Viču, ki je vzbudila v meni grenke spomine. Toda vse to se je komaj zavestno odigravalo tam čisto na dnu, v zadnjem kotičku srca, ki je medtem kipelo od veselja in sreče. In viam pacis je bil pravkar začel polglasno moliti naš prečastiti predstojnik, ki nas je spremljal, običajno popotno molitev, tako zvani itinerarij. Zbrano smo molili tudi mi in prav iz dna srca se nam je izvil poslednji klic te najlepše popotnice. Procedamus in pace, in nomine Domini. Pojdimo v miru, v imenu Gospodovem. Ana, zakaj tak naslov knjige, zakaj tak koncept knjige? Ja, samim naslovom knjige, Potovanje v Indijo, se pravzaprav ne moramo pohvaliti, da smo bili ne vem kako izvirni, medtem ko sam podnaslov knjige pa že morda priča o neki izvirnosti. Če razmišljamo o evropskem potopisu 20. stoletja, skoraj nemogoče, da se ne bi spomnili na epohalni roman Edwarda Morgana Forsterja A Passage to India. In referenca na to besedilo se nam je zdela primerna iz več razlogov. Najprej, Forster je ta roman napisal le pravzaprav nekaj let, preden sta Mirjam Zalaznik in Stanko Podržaj stopila na vroča indijska tla, kot je zapisal Stanko Podržaj. In to v času, ko se je kulturno-politično ozračje v Indiji pod britansko nadvlado vse bolj zaostrovalo, protibritansko gibanje pa je bilo že v polnem zamahu. Skratka, privoščili sva si to vzporednico, da bi nekako podčrtali in osvetlili nevralgična mesta zapletenih odnosov med evropskim in neevropskim svetom v prvi polovici 20. stoletja, ki jih Forsterjev roman tako tenkočutno obravnava skozi dramatično pripoved pravzaprav neuspelih poskusov prijateljstva med Angleži in Indijci. In s tem bi potopisa umestili v nekakšen širši zgodovinsko-družbeni kontekst, ki povezuje Evropo in Indijo in kamor nedvomno spadata, obenem pa tudi v kontekst razvoja samega potopisnega žanra. Zdaj, temeljno vprašanje, ki ga zastavlja Forsterjev roman, poleg tega, da predstavi vso problematiko doživljanja, razumevanja in tolmačenja kulturno in geografsko oddaljenih dežel,
in ki bistveno določa ta dva potopisa, hkrati pa je še vedno zelo aktualno, je pravzaprav, a je možno v svetu, ki mu vladajo nepravični družbeni in politični sistemi, je možno v takšnem svetu, da pride, mislim, je resnično prijateljstvo in resničen dialog sploh med različnimi pripadniki različnih nazorov in verskih prepričanj, a je sploh možen. Potem se v naslovu skriva še neka dvojnost, ki se zdi kot nalašč za misionarko in misionarja, ki se odpravljata na pot v Indijo z mislijo, da se v resnici ne bosta nikoli vrnila. Ta dvojnost je mogoče veliko bolj očitna v angleškem izvirniku a passage, namreč beseda a passage pomeni ne samo konkretno prehod od točke A do točke B, ampak tudi v prenesenem pomenu nekakšno iniciacijo, nekakšno posvečenje. In dejstvo je, da pot za Mirjam Zalaznik oziroma potovanje v Indijo za njiju je bilo mnogo več kot zgolj pot iz Evrope do Bombaja v Indiji. Kaj natančneje je to potovanje njima pomenilo? Kako sta razumela ta svoj passage in nenazadnje, kako sta doživljala kraje in ljudi, ki sta jih srečevala na tej poti. No in to sva skušali doumeti s podrobnim kritičnim branjem njunih potopisov. In namen je bil, da besedili čim bolj razpreva za številna različna branja, kar pomeni, da pri tem upoštevava čim več kontekstov, tudi takšnih, ki se morda zdijo stoletja kasneje z vidika sekularnih vrednot precej oddaljeni. Jasno, da bolj kot literarne stvaritve, pri tem se seveda referenca na Forsterja konča, sta naju potopisa zanimala kot dragocen kulturno-zgodovinski dokument. In v tem smislu gre navesti misel Tima Youngsa, ki je eden večjih poznavalcev potopisnega žanra in tudi zagovornikov, ko pravi, da je potopisno pisanje družbeno najpomembnejše od vseh literarnih zvrsti, ker beleži naše časovno in prostorsko napredovanje. Osvetljuje, kako definiramo sami sebe in kako definiramo druge. Tako da v branju obeh besedil stoletja kasneje lahko vsak pri sebi razmišlja in upa, da smo vsaj malo prostorsko in časovno napredovali. Helena, kaj je za misionarje na simbolni ravni pomenila pot oziroma potovanje? Ja, zdaj nekaj od tega je že Ana načela in sicer seveda ni šlo samo za potovanje, ni šlo samo za to, da so oni morali priti iz domovine oziroma iz Evrope v kraj, kjer bodo misionarili oziroma v deželo, v kateri bodo misionarili, ampak je šlo predvsem za neke vrste simbolni prehod. Se pravi za nek obred prehoda načelno, s katerim so oni postali šele misionarji in ta misijonska pot se je začela, ko so stopili na indijska tla. Ta vmesni prehod je zanimiv zaradi tega ravno, to smo slišali prej v odlomku, ta molitev, ki jo oba omenjata, to slišali smo v tem podržajevem odlomku, ta molitev itinerari oziroma in viam pacis, nam lahko razpre enega od teh pomenov in sicer molitve, ki so bile taki popotni obrazci, se pravi obrazci, ki se jih je molilo pred odhodom na pot, nam pravzaprav zgodbo teh dveh misionarjev povežejo z eno daljšo tradicijo in sicer z tradicijo romarskih potovanj. Na nek način so oni sami sebe do neke mere, do neke točke razumeli kot romarje. In ta molitev in viam pacis ima eno za mene zelo zanimivo frazo vsebuje, ki nam lahko pomaga to razumeti in sicer rečejo, da napovejo, skozi kaj popotnik gre, se pravi gre skozi tegobe, gre skozi različne pripetljaje na poti, zagotavlja se mu na nek način Božji blagoslov. Na koncu pride ad propria, se pravi nazaj k samemu sebi oziroma domov. Vso to potovanje pa v molitvi imenujejo, da se tiče vie et vite, se pravi poti in življenja. In ravno ta povezava, se pravi tega, da mi razumemo na nek način potovanje, pot kot neko, rečemo, konceptualno metaforo za življenje samo, je tisto, kar nam pomaga razumeti, zakaj je šlo pri romarjih in konec koncev tudi zakaj je šlo pri misionarjih. Kako so oni to svojo pot videli, to ni bilo samo zato, da so do misijonov prišli,
ampak je bilo to na nek način življenje v miniaturi, ne? Se pravi, da je, tako kot bi rekli srednjeveški, seveda človek primarno homoviator, ne? Človek je sam po sebi človek, ki potuje in oni so samo pač homoviator par excellence, ne? Razlika je pa seveda v tem, da če so Romarji odhajali v Sveto deželo, ne, in so seveda odhajali z neko obljubo odrešenja, z neko obljubo, ki se je po definiciji izmikala, ne, ker pridete v Sveto deželo, odrešenja seveda še ni, ne, ampak so se potem vračali domov. Za misionarje pa tukaj pride do ene vsebinske razlike. To smo mi dve zelo sledili v teh njihovih potopisih. Ta dva potopisa seveda nista edina, ne? To je treba mogoče tudi povedati, da je to bil specifičen žanr, ki ga je že v našem misijonskem tisku ogromno. Se pravi, potopisi, ki so jih misionarji pisali ob odhodu v misijone. In zelo zanimivo je spremljati, oni se seveda premikajo po neki, nimamo jo več gor, neki precej predvidljivi poti iz Evrope v Azijo in prelomna točka, ko oni prenehajo biti Romarji, ne, in postanejo v bistvu na nek način misionarji, Rdeče morje. Ne, do tam imajo, tako da bi rekli, podnapise, ne, od tam naprej podnapisov ni več. Se pravi, do tam opisujejo stvari, ki jih vidijo, za katere lahko najdejo biblične reference, se pravi, ta kraj povežejo s to zgodbo, Rdeče morje povežejo z drugo in tako naprej. Se pravi, ves čas srečujemo te biblične reference, od tam naprej se v resnici resnična romarska referenca konča in oni postanejo Romari, tako kot bi rekel recimo William Postel, to je tudi en tak zelo hecen popotnik, pa tudi še marsikaj drugega v 16. stoletju. On reče, človek je sam po sebi možnost poti. Ne? On temu reče possibilitas peregrina, ne? Se pravi možnost romanja. Ne? Naše življenje v resnici, mi smo to, kar smo, zato ker imamo to zmožnost, ker imamo zmožnost, da potujemo in da se nam na nek način tako odpre svet. In to vidimo pri teh dveh misionarjih zelo zanimivo, ne, dva v Rdečem morju, vse to bomo, mislim, da tudi še slišali kasneje. Prvič jim je seveda strašno vroče, potem jim je zelo slabo in veliko enih teh ritualov prehoda srečamo, ampak tam, ko jim zmanjka teksta, ko jim zmanjka bibličnih referenc, oni zares postanejo misionarji. Takrat je jasno, da niso več Romarji, ampak da se ne bodo vrnili. To je potem pot brez povratka in način, kako oni potem strukturirajo to pot, se pa meni zdi mogoče najbolj fascinanten od tega vsega in sicer seveda, ko zavedno zapustiš dom, je potem treba verjetno dom najti na nek drug način. In kako oni poiščejo ta svoj dom, do katerega potem ves čas potujejo, je prek tega, da dobesedno iščejo oltarje. Mi vidimo v teh zapisih vsakič, ko oni pridejo do oltarja, ko seveda pač imajo običajno neko mašo oziroma pišejo o tabernaklu in tako naprej, je to simbolno, kot da so prišli domov. Tega imamo ogromno v vseh teh zapisih in sentiment, ne, če pomislimo se, o tem bomo mogoče pol kasneje več rekli, raven tega medvojnega obdobja, ko se tudi za misionarje svet predstavlja nekaj drugega, kot je predstavljal prej, bi lahko skoraj rekli, da so oni na ta način postali doma v svetu. Da je šlo za neko zelo tako kozmopolitsko idejo, na nek način so bili zelo moderni, kakorkoli se nam mogoče, ravno tako, kot je rekla Ana, prej zdijo ravno zaradi te nesekularne, ne, konteksta včasih nekaj, kar bi radi malo prezrli. Ne. No, Mirjam Zalaznik se nam gotovo zdi popolnoma moderna, a ne? Študirala tam, tukaj, sem, gor, dol, ta štipendija, ona štipendija in potem v Indijo, ne? Erasmus program, ne. Za Stanka to težje rečem, no, ampak Miha, mi na Inštitutu za slovensko izseljenstvo in migracije se z misionarskimi potmi, da tako rekoč rečem, poklicnimi migracijami misionarjev ne ukvarjamo, pa me zanima sploh, koliko je prisotna tovrstna migracija, recimo v našem poznavanju slovenskega izseljenstva oziroma v migracijskih študijah in tudi glede na to, kako pomembni so avtobiografski viri.
za razumevanje subjektivnih izkušenj migracijskega procesa, seveda pri misionarjih in misionarkah v nekem drugačnem kontekstu, ampak vendar, kako ocenjuješ tudi ta vir, skratka pomembnost tega vira, ki ga imamo zdaj konkretno zbranega v tej knjigi. Hvala lepa za besedo. Torej res je, kot si že omenila, Mirjam, zgodbe misionarjev so nažalost preslabo poznane v kontekstu slovenskega izseljenstva oziroma migracij. In to moram reči, že kljub temu, da so nekako bili misionarji, če tako rečemo, migranti pred migranti oziroma pred tistim obdobjem velikih migracij. Pomislimo samo recimo na Franca Pirca ali pa na Friedricha Barago v Združenih državah Amerike, ki sta delovala v začetku 19. stoletja in na nek način, bi lahko rekli, tlakovala pot kasnejšim migrantom. In poznavanje te preteklosti zgodb misionarjev je pomembno tudi z vidika, to, kar si omenila in kar ste prej omenjali kolegici, torej poklicnih migracij oziroma kariernih migracij. Tukaj sicer te selitve misionarjev so na nek način nekaj svojstvenega, ponavadi gre za definitivno selitev, krožno, tipologija, namen selitve, način naselitve, gre za, kar imamo pri vprašanjih migracij, prihajajo te perspektive v ospredje, recimo ali se ne selijo koncentrirano, so razpršeno in tako naprej. Skratka, tukaj imamo precej razlik med temi klasičnimi migracijami in migracijami misionarjev, ampak kljub temu tudi stične točke, ker ne nazadnje tudi pri migracijah misionarjev ne gre vedno za definitivne, ker mi imamo ponavadi pred očmi migracije katoliških misionarjev, ampak vemo, da je misionarstvo razširjeno tudi pri drugih religijah, tudi pri krščanskih, protestantskih ločinah, recimo pomislimo samo na Cerkev Jezusa Kristusa svetih iz poslednjih dni, ki so bolj znani kot mormoni, ker morajo njihovi člani v bistvu leto, dve preživeti v neki tuji skupnosti, se naučiti tudi tistega jezika. Mi smo recimo lahko na te pripadnike naleteli tudi na ulicah Ljubljane in so nas nagovorili v slovenščini. Tako da tudi z tega vidika kaže bolj raziskati tudi te migracije in jih primerjati z drugimi. In seveda na to pot kažeta tudi analiza potopisov, ki je pred nami v tej knjigi, ki je zelo dobra, izjemna, prav zaradi tega, ker pokaže na dve zgodbi, ki sta po eni strani zelo podobni, po drugi strani pa zelo različni, ker imamo dve življenjski trajektoriji, ki sta drugačni, formacija v drugem okolju, ne gre samo za vprašanje spola. No, če spregovorimo še o potopisu kot viru za preučevanje migracij oziroma kot viru, ki se ga uporablja v zgodovinopisju in v drugih sorodnih humanističnih disciplinah, moram reči, da zgodovinarji smo bili navajeni uporabljati v glavnem vire institucionalnega značaja in to je bilo povezano seveda z nastankom zgodovine kot vede, ker je nastala nekako v oporo nacionalnim gibanjem in potem vzpostavitvi nacionalnih držav. Ampak ko se je razvila kritika tega tradicionalnega zgodovinopisja,
ko se je začelo poudarjati, da je potrebno vzpostaviti en bolj niansiran prikaz preteklosti, bolj kompleksen, tako da se ne prikaže samo akterje pri gradnji nacije, pri gradnji držav, ki je torej zelo ozek pogled na zgodovino, ampak da se pritegne tudi druge in v tem kontekstu so prišli v poštev tudi drugi viri, ki jim pravimo viri avtobiografskega pisanja. Tisti, ki se ukvarjamo s študijem migracij, tukaj poznamo analize korespondence, ki so kar že nekaj desetletij razširjene med raziskovalci migracij, in potem poznamo tudi analize dnevnikov, recimo, ki so zelo pripraven vir za prikaz življenja s stališča samih akterjev, za prikaz ne samo njihovih osebnosti, ampak tega, kar so doživljali, in prek tega družbe, kulture in političnega ozračja v tistem času. No, in z tega vidika so tudi potopisi en zelo pripraven vir, ki nažalost doslej ni bil deležen primerne pozornosti. Na Slovenskem se je le malo raziskovalcev ukvarjalo z njim, med cerkvenimi zgodovinarji, tukaj recimo velja izpostaviti profesorja Bogdana Kolarja, potem med etnologi doktorja Zmaga Šmitka. Je pa potopis vsekakor pomemben vir, ker, tako kot sta kolegici prej omenili, nam pomaga uživeti se v osebo, ki je potopise pisala, in hkrati se približati okolju, ki ga je ta oseba opisovala, in se seznaniti s kraji, ki jih je obiskala, seveda ob upoštevanju, da je za vsako osebo, za vsakim stvarjalcem ena določena prtljaga, skratka, da je njegovo oziroma njeno ustvarjanje kulturno zaznamovano. Tako, tukaj bi jaz sklenil. Zdaj pa na konec poti in na konec potopisov. Namreč potopisa se končata o prvem stiku z Indijo. Zame in za nas, ki proučujemo migracije in poti in mobilnost kot dinamičen proces, je bilo to seveda popolnoma šokantno. V tistem trenutku, ko je mene najbolj začelo zanimati, kaj se je pa potem zgodilo, kako sta pa potem to doživljala, kako sta pa to interpretirala. Tam ni nič več, a ne? Razen teh prvih vtisov, čisto na koncu, ki nam jih bo zdaj Boštjan prebral. Najprej torej konec potopisa Mirjam Zalaznik. Precej utrujeni smo se odpravili v eno čakalnic drugega razreda. Vrata, ki vodijo v čakalnico, so kaj čudna. Ne segajo do vrha, pa tudi ne do tal. In zapira jih neslišna žena v indijskem oblačilu z velikim obročem v nosu in debelimi zapestnicami na nogah. Iz udobne čakalnice vodijo vrata v prostor z lepimi belimi umivalniki. Topla in mrzla voda nam je na razpolago. Še več, zraven se nahaja kopalnica, bela in snažna, da se kopališče ljubljanskega slona lahko skrije. Uporaba kopalnice je potnikom te čakalnice brezplačno na razpolago. To je pač udobnost, ki nas je vse osupla. A ja, žena, ki oskrbuje kopalnico, se je pa tudi kar ljubosumno ozirala, in če je le kapljica padla na tla, je prihitela in začela brisati. Isto snažnost smo opazovali vse povsod, zlasti še v obednici v drugem nadstropju, kjer smo se ob čaju in drugem okrepčali od truda polnega jutra. Vsi, to je vtis, ki ga človek zadobi, so oblečeni v indijsko nošo,
moški v doti, ženske v sari. Tudi to opazovanje se mi je do vsega začetka vsiljevalo. Kako umirjena, kako elegantna je hoja najbolj preprostih žena. Vsaka princezinja jim lahko zavida radi te naravne gracioznosti. Še mnogo drugih vtisov sem dobila, pa sem bila že pretrudna, da bi vse zdržala. Popoldne ob 4 je vlak zapustil Bombaj, v katerem nisem dosti več videla kot nekaj ulic. Ko se je zvečerilo, smo si napravile postelje in vsaka je bila vesela, da je mogla biti sama s seboj in svojimi mislimi in srcem. Malo sem zadremala. Prebudil me je mesec, ki mi je sijal v obraz. Svoje ležišče sem imela ob oknu, bilo je precej hladno in vendar je bil ta hladen veter zelo prijeten. Zrla sem v noč in mislila na to in ono, kolesje pa je vedno v menjajočem ritmu klicalo Džansi, Džansi, Džansi. Jutro se je začelo prebujati, mesec je zamrl, zvezdice so ugašale. Vstala sem in opravila svojo jutranjo toaleto. Poslušajmo še, kako je svoj potopis končal Stanko Podržaj. Kalkuta že od leta 1911 ni več indijska, temveč samo bengalska prestolnica. Leži ob robu Gangesove delte, kjer ta indijski veletok odloži po 180 milijonov kubičnih metrov naplavin na leto, razprostira pa se 2 do 3 kilometre vzdolž ob Hugliju, najzapadnejšem rokavu Gangesovem. Danes je seveda najpomembnejše indijsko pristanišče, kjer ob času plime lahko pristanejo največje ladje, četudi je od morja oddaljeno skoraj 160 kilometrov. Njeno glavno pristanišče je tako zvano diamantno pristanišče. 63 kilometrov južno od Kalkute. Mesto se deli pravzaprav na 3 dele, ki pa njih meje niso tako natančne. Tako zvano Črno mesto, kjer stanujejo domačini, leži na severu. Na jugu se razprostirajo zgradbe Fort Williama, Williamove trdnjave, kjer se nahajajo velikanske vojašnice. Vmes med obema pa leži evropski del Kalkute, znan pod imenom Belo mesto. Za opazovalca indijskega življenja je Kalkuta zanimivejša in pomembnejša od Bombaja. V mestu srečavamo pristno indijske in zlasti bengalske tipe. Nešteto sprememb v obleki, govoru in vsem načinu zunanjega vedenja nas pri vsakem koraku, zlasti bolj na periferiji mesta, spominja na bombajski Blacktown. Vsa verska čustvenost indijskega srca se tu kaže na zunaj, zlasti na posameznih zastopnikih različnih verstev in raznih hinduističnih sekt, ki jih srečavamo na vsakem koraku. Vse povsod, tudi po najmodernejših ulicah in parkih, opažamo sledove poganske verske kulture. Ne mislim se norčevati iz ubogih poganov, toda resnico je treba povedati. Tu mislim na tiste številne kravje sledove, ki nam povsod oznanjajo bližino svetih krav. Te se v Kalkuti povsod sprehajajo in si jih nihče ne drzne pregnati, da se v njih ne pregreši zoper duše umrlih sorodnikov, ki so po smrti morda prešle v kravje telo. Ko smo se tako sprehajali po parku, ki se nahaja pred vladno palačo, smo zopet, kot že tolikokrat poprej, videli tako sveto bitje, ki je vohalo po raznih kotih in puščalo za seboj svoje znake. Zavilo je v najbolj prometno ulico, krava se ni umaknila nikomur, temveč vsi kravi. Tudi mi smo se, ker smo se morali. In zdaj še zadnje vprašanje, kar vsem trem enako, isto. Mirjam Zalaznik je dala naslov, mislim, da je dala ona tako naslov, ne vidve, kot avtorici knjige, Moja pot v Indijo. Stanko Podržaj pa V imenu Gospodovem. Zanima me, kakšne razlike ste opazili med obema potopisama in tudi, kako ste brali potopisa, ne samo pač kot strokovnjaki na določenem področju, ampak tudi tako osebno, intimno. Kaj bi lahko povedali tako čisto zares o tem, kar ste prebrali?
mimo kontekstov in analiz. Zdaj, ena stvar, ki jo tako že tule vidimo iz telih odlomkov krasno, je, da pač je ne samo kontekst, ampak način, kako pišeta o videnem, popolnoma drugačen. Mislim, Stanko Podržaj je dokumentalist, on piše vse širine, vse višine, vse tirne specifike, vse železnice opiše, vse letnice so noter in vse. Medtem ko pri Mirjam Zalaznik zvemo, katera stranišča so bila čista in kako so bili ljudje oblečeni. Tako da to je ena reč, ampak seveda, kako to interpretirati, je kočljiva reč. Tisto, kar pa definitivno lahko rečemo, je pa, da sta onadva verjetno, če poskusimo rekonstruirati, videla svoje poslanstvo drugače. Za njo je bilo to nekaj, kar je bilo relativno individualno, tudi ona je bila izrazito neobremenjena svojim nacionalnim poslanstvom. To je očitno. Ona je bila prvič, tako kot si že lepo prej povedala v biografiji, na nek način mednacionalna in večjezična od otroštva dalje. Ona je govorila že kot mlada več jezikov, potem je še študirala. Tudi vidimo skozi te njene dikcije, kako z lahkoto prehaja med različnimi jeziki. Ona ves čas je večjezična v tekstu. Ampak hkrati pa tudi je bila seveda članica te ženske kongregacije, ki je imela sedež v Münchnu, ki je bila izrazito večnacionalna in ona je bila edina Slovenka med njimi. Se pravi, da v bistvu na noben način verjetno sama za sebe ne bi rekla, da je slovenska misionarka. In tudi vidimo, da je manj te obremenjenosti s tem nekim nacionalnim poslanstvom. Medtem, kako je bilo mogoče že prej dosti razvidno iz tega, kar je Miha povedal, je bilo pa to, da seveda kontekst pa je bil izrazito medvojna Jugoslavija. In tukaj za Stanka Podržaja pa je bilo to morda od vsega najpomembnejše. Jezuiti so tu poskušali ustvariti nek, saj tako so trdili, mislim, kaj je bilo od tega res, je potem mogoče drugo vprašanje, ampak za to nimamo dosti časa. So poskušali predstaviti sami sebe, kot da se na nek način bojujejo za nacionalno stvar, da jim je bil obljubljen, oziroma včasih že kar rečejo, da ga že imajo, jugoslovanski misijon v Bengaliji. In vsa njihova pot, vsa njihova formacija je bila izrazito, rečemo, mononacionalna. So bili pač Slovenci in Hrvati, torej vsi iz iste države, ki so se šolali skupaj, ki so dajali skozi misijonske tečaje, potem to izobraževanje v Pulahu skupaj, potem so šli v Bosanski Travnik, ki je takrat na nek način bil še napol misijon. Publikacija je izrazito v duhu tega, da oni na nek način so Jugoslaviji pridobili Bengalijo. Tako da tukaj so bili oni izrazito bojevniki za nacionalno reč. In tudi v tej luči mogoče lažje vidimo to, kar si vprašala, se mi zdi zelo lepo, pač človek dobi majčkene verzije na to, ko bere te njegove podatke. Ampak jih je mogoče lažje razumeti v tem duhu, da je on poskušal dejansko biti National Geographic. On je poskušal pač biti dokumentarec. Povedal je vse, kako tam je, in to v pač neke take zelo numerične detajle. Tako zdaj to v zagovor Stanko Podržaju malo. Tako da to se meni zdi recimo ena prvih takih očitnih razlik. Verjetno ti kaj nadaljevala. Ja, gotovo, tako kot si sama izpostavila, se pravzaprav razlika v njunem pisanju in nenazadnje vsebinskih poudarkih, kljub temu, da sta opisovala zelo podobno pot, če ne že isto pot iz Evrope v Indijo, se kaže že v samem naslovu. Moja pot v Indijo ali v imenu Gospodovem. Verjetno bolj osebne ali stvarne in nepretencioznega naslova si skoraj ne bi mogli izbrati, če rečemo Moja pot v Indijo, medtem ko pri Stanku Podržaju to je pa mnogo bolj visoko leteče in v končni fazi je provenienca avtorja, v njegovem primeru je pravzaprav kot na dlani. Tukaj je nekdo, ki v imenu najvišje avtoritete se odpravlja na pot v Indijo in ki bo verjetno verodostojno poročal bralstvu, kaj je tam opazil, videl in doživel. Tako da, če se en naslov nekako skriva za najvišjo avtoriteto in se na njo sklicuje, pa se da drugi pravzaprav dela, kot da ni nič posebnega. Ker v končni fazi Moja pot v Indijo
to je naslov, ki bi ga lahko pravzaprav prevzel kdorkoli. Lahko bi ga napisala katerakoli oseba, ne glede na spol, ne glede na nacijo, ne glede na čas. Tako da tukaj se mi zdi, da se že kaže res ključna razlika v njunem doživljanju samega sebe, ne nazadnje in tudi seveda potem sveta. Tako da to se potem tudi prenese naprej na, kot že rečeno, na vsebinske poudarke, na slogovne zadeve, na način, kako one dva pristopata k pojmu recimo resnice. No in že mogoče, ne vem, če se zdaj spomnite, ampak iz prvih odlomkov, ki smo jih tukaj slišali, ne, pri stanku položaja imamo praktično v prvem odstavku 3 sestavine in to so Bog, Božja previdnost in domovina. Tako da ta sprega, ne, nacionalnosti in vere pri njemu ves čas določa in ukvirja njegovo razumevanje samega sebe in drugih. Medtem ko pri njej, ne vem, če ste opazili, bom zdaj še en krajši odlomek oziroma 5 stavkov, da bo to prišlo do izraza, pa pravzaprav vidimo, da je na delu nekaj povsem drugega, neka lahkotnost, celo samo ironičnost in to je mogoče mene najbolj presenetilo. Jaz sem morala parkrat prebrati, rekla, a se ona malo norca dela sama iz sebe. Ne, in potem sem videla, da pač ja, ne, in to se ves čas daje tukaj en leitmotiv, ki se ponavlja. Ampak zanimivo pri njej je, da se dela norca samo, ko gre. Mislim, ona se šali na svoj račun, medtem ko se ne šali na račun drugih. Ampak mogoče, da bi poudarila to poanto, bi prosila Boštjana samo za en krajši odlomek in sicer, ko ladja pripluje v Rdeče morje ob prijetni, ona zapiše prijetni temperaturi 49 stopinj Celzija, ko se je večina ljudi nadelo kopalno obleko in se začne neka kopalna zadeva, skratka bazen odprejo gor. Večina potnikov je izmenjala belo obleko s kopalno, da ne rečem z Adamovim in Evinim kostumom. Le evropska in ameriška klerikalna družina, katoliška, je ostala zvesta svoji črni barvi in delala malo pokore za pretiranost drugih. To je izvabilo pri enih globoko pomilovanje, pri drugih pa za smeh. Je pač res, spectaculum facti sumus mundo. A ste mogoče, vredno ste videli, ne, sliko, kjer je 6 sester v črnih oblekah oziroma v habitih, ne, redovnih oblekah. Tako so se one namreč odpravile na Indijo. Potem je pa še ena slika, ki jo boste videli, ko so pa 3 misionarji na palubi, že na ladji, ne, oni so pa oblečeni v belo, verjetno bombažno, laneno, no, obleko in imajo tudi tak klobuček bel gor, tako da mnogo bolj so prilagojeni na to peklensko vročino, s katero so se srečali. Zdaj ta latinski citat, ne, ki je vzet iz pisma Korinčanov, spectaculum facti sumus mundo, dobesedno pomeni postali smo ogledalo svetu, v prenesenem pomenu pa gledališče. In to, kar se mi zdi, da je tukaj strašno zanimivo in kar Mirjam Zalaznik v svojem potopisu ves čas počne, je, da zna zavzeti distanco do sebe. Skratka, to je prva osebna pripoved, ampak tukaj ona ne nastopa v prvi osebi, ampak v tretji osebi. In s tem na nek način naredi ta odmik, tako da nas se pogleda z očmi drugega. Recimo takšnega odmika, ki pa seveda omogoča ne nazadnje tisto, česar pri stanku položaja zares ne bomo našli, je pa samo refleksija. In ta moment se potem kaže, se mi zdi zelo lepo in to mene mogoče malo presenetilo, tudi v odnosu, ki ga ona oziroma njeni naklonjenosti, ki je mogoče ni pričakovati v tem času do te mere, ki ga ona pač ima do Indije in nazadnje tudi do Indijcev, ki jih opisuje. Na nek način tudi podira stereotipe, ne, to, kar smo videli, da pač kako se ona navdušuje nad čistočo in nad udobjem, ne, to je še danes mogoče, ne vem, ko stopiš na vlak v Indiji, te malo strah, kaj boš našel v straniščih, pa dejansko je res, da ta stranišča, saj iz mojih izkušenj, niso tako strašna, ne. Tako da tukaj ona to prostodušno opisuje in pove v tonu, ki je zelo oseben, skoraj da intimističen, mislim to, da ostala je zjutraj in opravila jutranjo toaleto, kar tudi vključuje jutranjo potrebo, si predstavljam. Ne, to je stavek, ki si ga jaz predstavljam, mislim, ki ga Stanko Podržaj verjetno
ne bi napisal, ne? Zato ker on je obtežen s to veliko misijo in v njegovem pač slogu se to kaže predvsem skozi prvo osebno pripoved pripovedovalca, čigar glas je avtoritativen, skrajno resen in resnico je treba povedati, ne, kot zapiše v tem, skratka, on je tam, da nam pove resnico. In zanimivo je to, ne, da če je na eni strani njen glas neautoritativen, bi jaz rekla, da je pa po drugi strani zelo suveren. Ravno zaradi tega, ker spodkopava svojo avtoriteto. Ne rabi vedeti vse o sebi in vse o drugemu, ne. En življenjski kredo, ki ga izpove na palubi, je, ko reče, drugemu smo skrivnost. Idila se odigrava med nami, v nas in tako naprej. Skratka, drugemu smo skrivnost. To je povsem drugačno izhodišče, kot če rečemo, da resnico je treba povedati, ne? Tako kot pravi Stanko Podržaj. Ja, jaz se tukaj pridružujem Heleni in Ani, s tem, da bi rad opozoril še na neke malenkosti, v bistvu, ki pa se mi zdijo pomembne za razumevanje razlik med njima, med Stankom in Mirjam. Torej, seveda, Mirjam je odraščala v enem okolju, ki je bilo multietnično, začela v Pulju, kjer je bil avstrijski arzenal, nadaljevala v Trstu, seveda spet pomembno avstrijsko mesto, tržaški emporij, potem v Gradcu, spet naslednje industrijsko mesto, in je vstopila, kar je verjetno tudi pomembno za njeno nadaljnjo formacijo, v jezuite šele kasneje, ko je imela nekako okrog 30 let, prej pa je študirala francoščino oziroma nemščino na fakulteti v Ljubljani. Po drugi strani Stanko je ves čas preživel v Ljubljani, bil je aktiven že v mladih letih pri Orlih, tega ne smemo pozabiti, ker to je bilo telovadno društvo, ki je bilo tako kot Sokoli zelo nacionalno obarvano. Za razliko od Sokolov je bilo katoliško usmerjeno, seveda, Sokoli so bili liberalni in se je jezuitom pridružil že zelo zgodaj in na to vse skozi živel v jezuitskih skupnostih, torej skoncentrirano z drugimi redovnimi brati, da tako rečemo. In seveda deloval, se kultiviral v tem jugoslovanskem okolju, kjer je bilo v katoliškem taboru navzoče simpatiziranje z jugoslovanstvom, čeprav ne odkrito, seveda. V prvem planu je bilo seveda slovenstvo, to je tisto, kar pri katolikih, pri Slovenski ljudski stranki v času med vojnami vse skozi v ospredju, ampak kot vemo, je bila ta stranka velikokrat blizu oblasti in je zato morala najti način sobivanja z jugoslovansko oblastjo in tako tudi z idejami trojedinega jugoslovanskega naroda, kar je včasih oblikovalo shizofrene situacije, če rečem, ker na eni strani imamo poudarjene slovenstvo, na drugi strani pa jugoslovanstvo. Ampak kot rečeno, Stanko se je kalil v teh vodah in Jugoslavija si je že prva, torej že kraljevina Jugoslavija si je prizadevala svojo politiko uresničevati tudi v tujini, tudi med izseljenskimi skupnostmi, recimo, ki jih je proglašala za pripadnike 10. banovine. Torej, na ozemlju kraljevine Jugoslavije je bilo 9 banovin, izseljenci pa naj bi tvorili 10. in naj bi s tem predstavljali integralen del jugoslovanskega
naroda. In najbrž v podobnem smislu gre brati tudi poseganje politike v misijonsko delo. Samo da popravimo tale lapsus, torej Stanko Podržaj je bil jezuit, a ne, medtem ko Mirjam Zalaznik, zdaj pa to pa ti povej, da... Jaz imam vedno s temi dvema črkama težave, ampak Inštitut Blažene Device Marije, a ne? Ja, Inštituta Blažene Device Marije in potem sem njen inštitut preimenoval v kongregacijo Jezusa. Zdaj se ji reče kongregacija Jezusa, ja. Jezusova kongregacija. No, zato prije včasih do nesporazumov, ker je tako kot jezuiti, ne? Ker so tudi pač Jezusova družba. Tako, no, da smo zdaj to razčistili in zdaj gremo lahko na diskusijo. Vaša vprašanja, komentarji, prosim. Hvala, skratka, hvala vsem 4 oziroma 5 za lepo predstavitev. Jaz imam eno vprašanje, mogoče malo, ne bom začel z mogoče hudomušno pripombo. Jaz sem prišel z namero, da bi to knjigo kupil, ker me pač Indija zanima. Zdaj, kaj pa kolegica Mirjam rekla, da se v Indiji, prej v bistvu končal v Indiji, pa nisem več ziher, da bi jo kupil. No. Vprašanje je pa mogoče malo nenavadno, ali pa skratka, zanima me to slikovno gradivo, ki smo ga skozi gledali, ki se mi zdi pač zelo interesantno, ali je to njuno avtorsko, ali je to iz njunega arhiva, ali je to samo iz tega časa, na koliko fotkah sta dejansko one dva, kar se je zdelo, da sta na parih, tako je, v tem stilu. Mogoče samo ta tehnična pripomba, ne, konča se v Indiji, ampak Stanko Podržaj pa še malo potuje po Indiji, tako da vseeno se mogoče splača kupiti. Ampak bom premislil. Čist malo. Ne, kar se gradiva tiče, no. Še to bi dopolnila. Ne, gradivo je pa tako, no, to so v bistvu fotografije, ki se jih uporablja v knjigi. So njune fotografije, so fotografije njunih redov, recimo iz enega albuma, ki ga imamo v Slovenskem etnografskem muzeju, ki je prav album teh misionarjev iz Bošontija, pa veliko teh fotografij, ki smo jih uporabljali, so sočasne fotografije iz krajev, po katerih sta one dva potvala. Tako nekako v odsotnosti boljše alternative smo poskušali najti, kaj bi one dva videla, če bi takrat tam bila. No, tako. Ja, fotografije tudi, seveda, vsa ta arhivska gradiva so iz misijonov in mislim iz misijonskih arhivov po Indiji in v Nemčiji in tako da smo nekako poskušali čim več najti. Pa ne nazadnje tudi sorodnikov, ne? Pranečakinje, ne, vse te slike nje, ko vidite, kako je krasna in mlada in so pravzaprav od Pranečakinje, ki živi v Črni Gori. Tako da to je en tak, ja, krasen projekt, ne, kjer človek res išče in sledi življenjskim zgodbam in proba najdeti čim več vizualnega in kakršnega koli pač gradiva, ne, da bi na nek način fragmentarno skušal sestaviti neko sliko in neko zgodbo. Sama potopisa sta pa ponatisnjena v celoti prvič, sicer sta bila pa objavljena med leti 29 in 31 v delih v katoliških misijonih. To je bila takrat novo nastala pač revija, publikacija uradne cerkve in zanimivo je tudi recimo, ne, v tem potopisu oziroma pred tem Mirjam Zalaznik napiše v uredniku, da je pač pisanje bilo zanjo prava muka. In da se prav nič ni veselila tega pisanja, ampak ker pač obljuba dela dolg, bo pač ona to naredila, ne, in je to naredila, ampak stene na samem potopisu pa tudi napiše, kako pravzaprav je bilo ljubše, da je gledala v morje in motrila valove, kakor da bi pisala. Tako da ona je pač zadržana, ne, neka zadržanost je tukaj do pisanja in objavljanja, kar pa seveda gre tudi lahko razumeti skozi pač zgodovino ženskega pisanja, to je tudi eno celo poglavje pravzaprav v tem, ampak mislim, da ne moramo danes vse omeniti in vse teme načeti. Hvala lepa. Ervin Hladnik je moje ime. Jaz sem tukaj videl dva načina potovanja pa pisanja potopisov, ki sta dosti običajna. Pri njej se mi zdi, da je zaznati željo po prilagajanju kulturi okolja. Ne? Pri njenem kolegu pa ravno tako intenzivno željo po borbi s kulturnimi navadami okolja, skozi katerega gre in pri ohranjanju
identitete. Ne? In to, ko sem gledal fotografije, se mi je zdelo zelo zabavno, da ta kaže pa obratno situacijo, ne? Da so moški pač v teh belih oblekcah, ki so prilagoditev okolju, redovnice so pa oblečene v uniforme za vojno proti naravi. Ne vem, jaz se spomnim Adna, ki je bil prej na sliki, 45 stopinj 100% vlaga. Ne. Tam je, v teh oblekah je preživetje oteženo, če že ne. Mogoče pa me samo zanima, je potem v Indiji prišlo do prilagoditve ali so vztrajale pri redovniških oblačilih do nesrečnega konca? Ja, je prišlo včasih do nesrečnega konca. Prav v tej kongregaciji so zgodbe iz začetkov, ko so pristale v Mumbaju in so potem šle z volovsko vprego, oblečene v volnene črna oblačila in so dehidrirale. Tako da nekaj nun. Ampak po tem enem dogodku seveda so pa stvari spremenili, tako da so se seveda prilagodile podnebnim razmeram. Kako pa razumeti to, da se moški prilagajajo, ko gre za njihovo telesno ugodje, se pa ne prilagajajo, ko gre za njihovo mentalno, to pa je stres, ne bi zdaj si upala drzniti kakšne posplošitve, lahko pa si mislim. Mogoče, če sam dopolnim, onkraj telesnega udobja, jezuiti so imeli s tem kar dolge izkušnje, ne? Malo je to res, oni so že 300 let se na ta način prilagajali, oziroma 200 takrat. In je bila že ta navada, da se preoblečajo v tisto, kar je tam v navadi. No? Tako da mogoče ni šlo čisto za komfort, ampak vsekakor verjetno tudi. Tako da koliko so se pa prilagajali v tem, kako so pa razumeli stvari, je pa druga reč. Tukaj pa gre, kot je Ana prej lepo povedala, vedno za neko distanco, s katero on presoja. Ne? Mogoče še. Ferbčna, no. Ona dva potem še kaj objavljata, potem, ker sta omenili to, pa da mi sami to pobrskamo, če že, ali pa če imata še kakšne načrte za naprej v tej smeri, da še kaj nam takole pripravita. Ampak predtem, kdo je pisal, pa kaj sta pisali, recimo čisto ona dva, no. Ja, oni so ves čas pisali, v bistvu so bili, mislim, ves čas so pisali od pisem, ki so jih objavljali v podlistkih, v katoliških misijonih, do strokovnih člankov, tudi, mislim, Mirjam Zalaznik, mislim, da piše, da ima en članek o kronanju nepalskega kralja, in pol ona v bistvu analiza celo zgodovino in tako naprej in tako nazaj. Mislim, oba sta bila pravzaprav znana pisca in katoliški misijoni so pravzaprav na svoje misionarje gledali kot na dopisnike iz daljnih dežel, in so rekli, 99 dopisnikov imamo, ki poročajo o tem, kaj se tam dogaja, kaj vidijo. In tako da ne, to pisanje je bilo sigurno, oni so bili plodoviti pisci, vsekakor, mislim to. In Stanko in Mirjam sta veljala za ene dva najboljših piscev iz pač nabora slovenskih misionarjev, ki so odhajali v Indijo. Ona sploh je bila najinteligentnejša dopisnica, ker je bila najbolj izobražena, ker je imela doktorat. In ko ona leta 82 umre in napišejo nekrolog, tedanji urednik katoliških misijonov pravi skozi velikim ponosom, da ona je pa res bila fenomenalna, ker je pisala s pravo moško učenjaško pisavo, v njej ni bilo nobenih ženskih čustev. Tako da to nam veliko pove o tem, kaj je veljalo za dobro pisanje, se pravi, če je bilo pisanje dobro, je kakopak bilo pač moško. Ampak v tem, se pravi, razpredava na dolgo in široko tudi v samem to. Stanko je pa pisal cele knjige, ne? Sej mogoče poleg katoliških misijonov, ki so tako pač glaven vir za vse to pisanje, ker so pač največ objavljali in tako kot je rekla Ana, so jih silili, da pišejo. Jaz mislim, da tukaj je šlo za neke vrste trgovino med tem, da so katoliški misijoni pomagali zbirati podporo za misijone, medtem ko misionarji so jim pa v zameno dajali material za to, da so lahko izhajali. Tukaj je šlo kar za nekaj trgovanja v resnici simbolnega. Ampak pišejo pa tudi, izdajajo tudi posebne zbirke knjižic, recimo indijska knjižnica je tako izhajala. Tukaj so sploh aktivni bili lazaristi v Grobljah, se pravi ta misijonsko središče takratno. In precej presenetljivo, dve stvari sta meni recimo tukaj zanimive. Eno je, koliko je tega bilo, se pravi, kako
plodni so bili ti pisci, koliko je tega izhajalo, koliko se je tudi tega, veliko ljudi bilo na to naročenih. Druga stvar, ki je pa presenetljiva in tukaj pa mislim, da se vrnemo do tvojega vprašanja, je pa, kako malo mi zdaj to poznamo. No? To je tisto, kar je pa po svoje res nenavadno. Te tudi publikacije zelo težko dobiti, knjižnice jih nimajo, Slovanska knjižnica je edina, ki to... veliko tega ni digitaliziranega. Ne? Tako da so zelo nepoznane reči v resnici pri tem, da jih je pa relativno veliko bilo. Ne? Recimo jaz, preden sem se srečala s to misijonsko problematiko in temi povezavami med Indijo in Slovenijo in pač bivšo Jugoslavijo, sem mislila, da vse vedenje v Indiji izhaja iz Tagoreja. Potem pa, če pomislimo, ne, da v končni fazi katoliški misijoni pred drugo svetovno vojno so imeli približno 14,000 naročnikov. Si lahko mislimo, ne, kaj je to pomenilo, koliko pravzaprav je to, kar so oni pisali, vplivalo na naše razumevanje oziroma tedanje razumevanje tega oddaljenega sveta. Ne? Najprej bi želela čestitati obema avtoricama za izjemno delo, torej res globok priklon za tako delo, nekaj neverjetnega. Kaj pa mene zelo zanima, če mi znata odgovoriti, torej Mirjam Zalaznik je končala fakulteto, doktorirala, potem pa popolnoma preskok začela službovati kot učiteljica, potem pa preskok v misionarsko življenje. Kaj je bil tisti odločilen trenutek za to spremembo? Ne vem. Odgovor je čist preprost. Ne vem, da je kjer trenutek, ne, ta klic, ki ga je ona začutila za to, da se je odločila za to pot. Nimamo podatkov, nimamo dokumentov. Ja, nimamo, tako da ne vem. Tako, če bi se to kje našli, torej za tisti čas izjemno, da je ženska doktorirala na ljubljanski fakulteti, potem pa pustila vse skupaj in šla v misijon. No? Ja, in ona je tudi ustanavljala potem šole v misijonih in bila ravnateljica, tako da je zasedala visoke položaje, ne, v končni fazi. Mislim, to je bila profesionalna izbira. Mislim, religija v tistem času je bila za ženske sploh profesionalna izbira, ker dejansko so se skozi to izbiro, družbeno sprejemljivo izbiro lahko one mogoče realizirale na način, ki se kot pač žene in matere 3 otrok ali ne vem koliko otrok ne bi. Ne? Tako da verjetno tukaj zadaj je neka ali podzavestna ali zavestna želja, da pa greš v svet in to je eden od načinov, kako so lahko vstopile v svet. Ja. Samo en stavek bi mogoče dodala. Treba se mogoče tudi spomniti, da so bile učiteljice tudi zavezane celibatu. Ne? Tako da v resnici ni bilo zelo drugač, kot, mislim, je bila po svoje, ja, učiteljica z potnim nalogom, no, tako pač boljš so se imele verjetno. Ja, kot piše v njeni biografiji, naj bi ta klic začutila že v mladosti in sicer pod vplivom Josipa Ukmarja, ki je bil tržaški oziroma openski duhovnik. Potem pa je to malo počivalo, nekako spalo in se je izkristaliziralo kasneje. Krasno, jaz moram mi še enkrat prebrati biografijo. Izvoli. Hvala vsem za krasno predstavitev in vprašanje, ki bi ga rada zastavila, se pravzaprav navezuje na to, kar ste zdaj omenjali. Tekom vaše predstavitve sem ves čas razmišljala, ali je morda res šlo za profesionalno izbiro, kar zadeva poklic misionarke. In se sprašujem, glede na to, da ste omenjali veliko količino gradiva, koliko je še ženske pisave noter prisotno, a so tam kakšni zakladi, ki jih še moramo odkriti. To je eno vprašanje, drugo pa bi vas vprašala, zakaj se potopisa končata, ko pridejo v Indijo in ali obstajajo kakšni zapiski, ki globlje raziskujejo njihovo indijsko izkušnjo? Ja, če mogoče začnem, seveda prvič, ne končata se tam, potopisa se končata tam. Ne, one dva potem oba še pišeta naprej in objavljata ravno tako v katoliških misijonih, samo pač neke tematske članke. Takega pisanja tudi strani ženskih misionark je v resnici presenetljivo veliko. No, bila je ena zelo plodovita
piska, tako kot je recimo Mirjam Zalaznik tudi z Kitajske, bila je ena iz Tajske. Ni tako nenavadno v resnici. No? Tudi so pisale tako, da so recimo v vsaki, torej mesečnik je bil, katoliški misijoni, v vsaki številki je bil zagotovo en članek od ene od teh treh glavnih pisateljskih ženskih zvezd. Tako da je bilo to nekaj, kar je bilo popolnoma prisotno in nič tako zelo nenavadnega. No? Pa v tem smislu so bili katoliški misijoni res demokratični. Mislim, tukaj skratka ženske so pisale enako kot moški. Ne? Tukaj ni bilo to, da žensk ne bi objavljali. Za razliko recimo od zbornika potopisov iz leta 1980 izpod uredništva Paula Fassla, ki ni vključil niti enega potopisa, ženskega potopisa, sami moški. To je bilo pač britanski potopis med vojni in leta 1982 je objavil knjigo, antologijo, kjer ni bilo ene ženske, potem je to on racionaliziral in povedal, da ženske niti dovolj ne potujejo, niti dovolj ne pišejo. In to je bila razlaga. Tako da katoliški misijoni v tem smislu so bili avantgardni za tisti čas. Mislim, tukaj, tako da tega gradiva je še ogromno. Jaz mislim, da to je še to, mislim, to bi se dalo narediti še marsikaj. Ne. Potopis je pač krasen žanr, ne, ker pravzaprav ima to dvojnost, da je blazno priljubljen pri bralstvu in na nek način je povezava med pač dokumentarno prozo in neko osebno doživeto izpovedjo. Ne. Tako da z tega stališča sva pač medve želeli to osvetliti. Ne. Pa še veliko drugega, kot je Helena rekla, tematskega pisanja, ki bi pa tudi zahteval širšo analizo. Če ni več vprašanj, bomo počasi zaključili. Še prej zahvale. Ana in Helena želita mikrofon. Ja, se bodo čisto kratke. Jaz bi se rada zahvalila, ne vem, če ste opazili, ta knjiga ima lepo podobo in Tanja Radež je tukaj oseba, ki se gre zahvaliti za to, da ta knjiga izgleda tako, kot izgleda. Ne vem, če je Tanja tukaj. Ne, ni je. Za tale krasen zemljevid, to je pa po naročilu, bi se pa rada zahvalila Urši Kanir, ki je pač no, evo, se smo ga imeli prej tam, ki ga je naredila prav za to knjigo. Bi se pa zahvalila vsem vam, ki ste prišli na tak vroč dan, za to, da pač se nam pridružite ob predstavitvi te knjige in mislim, da imamo zdaj še naprej program. Ne? Zdaj pa samo še dve informaciji. V naši reviji našega inštituta Dve domovini, Two Homelands, smo v številki 50 objavili tematski sklop o ženskah v misijonih med Slovenijo in Indijo. To je bil tematski sklop, ki ga je uredila in pripravila Ana Jelnikar in je morda en tak majhen kamenček v tem neznanem mozaiku odhajanja misionark po svetu oziroma konkretno v Indijo. Izvodi te revije so brezplačno na voljo tamle na tisti mizi zraven pogostitve, ki bo sledila tejle drugi in zadnji informaciji. Knjigo lahko kupite v naši knjigarni Azil, danes z 20% popustom in seveda sta tukaj tudi avtorici, če bi želeli kakšno lepo posvetilo ali podpis. Zdaj pa sledi neformalno druženje, pogostitev in najlepša hvala in lep večer želim.